Brezarič Rok, 8 Kotnik Albin, 9 Sviban David, 10 Križaj Najc. Taktično bili bolj pripravljeni kot oni, lahko bi bila pa tudi obratna slika, vendar na našo srečo ni bilo tako. Tekmo smo začeli dokaj dobro, imeli tudi 2-3 priložnosti in to 100%, nažalost jih nismo izkoristili. Pripravljali smo se tako kot na vsako tekmo, res je to nekje 16. finala, ampak vem, da so fanti sposobni igrati proti prvoligaši in to so danes tudi dokazali. Prevedajo naše borbenost na igrišču, oni so prišli sem, izgleda, ne vem, prepolni samozavesti, kakor z lahkoto nas bi premagali, ampak vse se je potem na igrišču videli, da ni bilo tako. Tam Šenčuru za zasluženo zmago, oni so pač zadeli, mi iz nekaterih priložnosti nismo.